Drage gledalke in gledalci, hvala, da ste ostali z nami še na pogovoru, ki vas gotovo ne bo pustil hladne. No, o filmu, ženskah, pogumu, vztrajnosti in stereotipih se bova s Tino pogovarjali že napovedanima gostjama. Z nama sta Marija Štremfel, vrhunska alpinistka in članica prve jugoslovanske ženske alpinistične odprave. Ter pa Teja Hvala iz Društva za promocijo žensk v kulturi Mesto žensk. Okay, no, zgleda, da je nekam šla, upam, da pride čim prej. Mi se bomo pa kar že obsedli. Okay. No, v filmu nas je res navdušila Tracy Edwards in ekipa, ki so ne samo objadrale, ampak ful uspešno objadrale, eno izmed najtežavnejših regat na svetu, in vsem, ki so v bistvu dvomalovanje dokazali, da zmorejo to narediti. Pa me samo zanima, kako ste vi doživeli ta film, pa mogoče, kaj se vas je najbolj dotaknilo, kjer prizor vam je najbolj ostal v spominu. To. Dober večer najprej vsem skupaj. Najprej bi povedala, da je ta film res čudovit. Jaz sem uživala in so mi te minute minile res hitro. Ob tem filmu moram reči, da sem lahko neprestano vlekla vzporednice s tem, kar se je dogajalo tukaj na morju, ki meni ni najbolj blizu, z tem, kar sem jaz doživljala v gorah. Ko se je začel, mogoče že uvod name naredil velik vtis, ti valovi, visoki valovi, in sem pomislila, no vidiš, pri teh, v tem okolju na morju je, so problem torej ti valovi, nekaj, kar gre gor, zame, ko plezam, je pa problem tisto, kar je dol. Tako da, ampak res, same okoliščine in način, kako so izvedle to plovbo, se mi zdi nekak res tisti prototip tega, kako aktiviraš vso to žensko energijo in žensko moč, ki je do takrat izgledala kot neuporabna, daleč od tega celo neprisotna. In mislim, da so dekleta s tem, ker so to izpeljale to regato, dokazale, da res človek zmore več, kot si misli. No. To je tudi moto dejavnosti, ki med srednješolci poteka, MEPI. A ne. Torej, zmoreš več, kot misliš. To se mi zdi, torej, da je bilo glavno vodilo Tracy. Če še enkrat ponovim vprašanje, vprašala sem, kaj je na vas pustil največji vtis, pa mogoče, če imate kakšen določen prizor, ki vas je najbolj osupil oziroma se vam najbolj vtisnil v spomin v tem filmu? Film je izjemno ganljiv, vsekakor. Presenetilo me je mogoče to, da pravzaprav, seveda je to film o jadranju, ampak je v enaki meri film pravzaprav o tej dvojnih merilih, ki veljajo za ženske povsod, ne samo v športu, pa tudi o tej, pravzaprav, kako poteka ta medijska konstrukcija ali pa splošno dojemanje ženska, ne? Kaka so pričakovanja in kaka so reakcije, kadar so ta pričakovanja presežena. Ne? In ta vidik mi je bil najbolj zanimiv. Ne? Da v bistvu šele, ko so bile najboljše, se jim je priznalo, da so enako dobre, zvrej, ko so bile boljše, ne? Ampak hkrati je bilo treba v bistvu zanika, da so ženske, se pravi, tako rekoč ženska, ki hoče biti enaka moški, mora postati moški. Neka taka logika se je tukaj izoblikovala. No? Tako da se mi zdi, da film to dobro prikaže in da žal to ni stvar preteklosti ali pa ni to omejeno na jadranje.
od prizorov pa, pa težko pravzaprav zdaj izločim enega ven. Drugač vem, da je v publiki sedijo tudi ljubitelji jadranja, pa dokaj smo še pri mnenjih, mogoče pozivam, če bi še kdo delil svoje mnenje glede filma, pa kako ga je doživljal. Ok, mogoče kasneje. Marija, vi ste podobno kot Tracy bila velikrat prva, torej, ne vem, prva, prva članica oziroma članica prve jugoslovanske odprave alpinistične, bila sta prva Slovenka na Mount Everestu, bila ste prva učiteljica, ki je peljala dijake na, v Himalajo. Mene zanima, kako je biti prvi in kaj vas žene k premikanju teh meja, torej kot športnica, alpinistka in ženska? Se mi zdi, da je to nekako del osebnosti, da je to, da si pač človek, ki ima to v sebi, neko željo po novem, neko željo po tem, da tisto, kar kjer imaš pač sposobnosti, da to nadgradiš oziroma uporabiš za nekaj, kar po mojem mnenju pač pride na pot. Vsaj meni je alpinizem kot tak prišel na pot res v popolnoma moškem okolju. Moram reči, da ko sem se prvič učlana v alpinistični odsek v Kranju, je v tisti množici sedečih je bilo mogoče 5 deklet in med njimi tudi jaz. Ampak res sem si vedno želela plezati vedno težje smeri, zaradi tega, ker mi je pač dobro šlo. Tisti začetki so bili sicer v mešanih navezah, potem pa je vedno bolj usklila želja, kaj pa, če bi to zmogla dekleta. Ne? In tako sem že res v konec 70-ih let začela plezati svojo sestro Barbaro. In takih navez je počasi usklilo tukaj v Sloveniji več. Tudi v tistem času je bilo moško nezaupanje o tem, ali se bomo podali tudi v malo težje smeri. Še več dvoma pa je bilo v zvezi s tem, ali bomo organizirali tudi kakšno odpravo. In ko se je začelo o tem govoriti, se pravim, toliko sporednic je bilo danes v tem filmu z dogajanji pred tolikimi leti, da sem se kar čudila, da je to možno. Ja, dvomi so bili, vprašanja so bila, nezaupanje je bilo do neke mere, ampak moram pa reči, da tudi podpora, ker če je ne bi bilo, tako ali tako ne bi šle na pot. Torej, nekaj navez ženskih smo se združile, se odločile za cilj in smo šle v takratno Sovjetsko zvezo, danes Kirgizijo. Naš cilj je bil 7495 metrov visok vrh, pač pik komunizma se je takrat imenoval. In tisto, kar je mogoče tudi usporedno s tem, kar sem gledala, je ta ekipni duh, je ti odnosi, ki so vladali v ženski družbi, nekaj čisto posebnega. Kakšen je bil pa odziv javnosti na vašo odpravo, mogoče? Če lahko ta vidik predstavite, pa če ste videli, bili pozorni v filmu, kakšen, če lahko primerjate, kako se je angleška družba odzvala na Tracy, njeno ekipo in kako se je jugoslovanska družba odzvala, ali pa mogoče, če iz lastnega življenja lahko, ker že takrat je bilo veliko medijev vpliva iz angleškega sveta. No, če povem samo izkušnjo iz našega odhoda, 8 deklet nas je odpotovalo v Sovjetsko zvezo in to z vlakom in tukaj na peronu v Ljubljani je bilo pač nekaj domačih, ki so nas spremljali, pomahali in zaželeli dobrodošlico. Tudi nekaj pač, tudi alpinistov, ampak lahko bi jih prešteli na roke. Vendar potem, ko nam je kar sedmim uspelo priti na vrh, se je pa seveda močno spremenilo, ko smo se pa vrnile domov. Takrat je bilo pa tudi v Ljubljani veliko ljudi, velik sprejem na planinski zvezi. Tako da dejansko pravzaprav
so dosežki tisti, ki odpirajo vrata naprej in ki potem tudi na drugih področjih dajo možnost razmišljanja, da se da narediti mnogo več kot do takrat. Teja, a bi lahko govorili o razliki med pozicijo žensk v 80-ih na Zahodu, torej Velika Britanija in pa v Jugoslaviji? Ja, sigurno, ne, o socializem oziroma pač povojna politika je bila v štartu zamišljena pri nas v Jugoslaviji, tako da bo skušala saj na področju pač plačanega dela in zaposlovanja ženskam nuditi enake, ne bom rekla pogoje, ampak saj enako plačilo, no? In tudi dostop do širokega nabora poklicev. Ne? In pač, kot je bilo takrat značilno pravzaprav za vse socialistične države, je to vključevalo tudi poklice z področji, ki so veljale tradicionalno za moška področja. Ne? Recimo, ne vem, obstaja super monografija o železarstvu na Jesenicah, ne? In načinu, kako so tam se ženske vključevale na to področje, ne? Metalurgije. Ampak seveda, medtem ko na Zahodu pač je bil drug ekonomski in politični sistem, ki je nekako izhajal iz pač te logike, da pravzaprav mora moški prejemati tako imenovano družinsko plačo, ki bi jo preskrbela tako ženo kot otroke. Ne? In je čist druga logika bila. Ne? Pri nas je bilo pač v tem smislu, družinska plača ni obstajala, je bila pač individualna. Ne? Zdaj, recimo, pač pomankljivosti, na katere se je začelo že v samem socializmu pri nas opozarjati, recimo začetki tako imenovanega drugega vala feminizma pri nas, ne? Se pravi konc 70-ih, še bolj začetku 80-ih, po 84-ih, so pa opozarjali na to, da je ta ideja pač enakopravnosti na ekonomski ravni super, ampak neuresničljiva oziroma so izhodiščne pozicije radikalno neenake za ženske, vse dokler pač ne bojo ta bi rekla, osvobodilna ali pa emancipatorna miselnost tudi posegla v zasebno sfero, a ne? V smislu delitve neplačanega skrbstvenega gospodinskega dela. Ne? Ker pravzaprav se tam ni veliko spremenilo, in so bile pač ženske samo dodatno obremenjene s tema. Ne? Seveda se je pa do vseh pač prebivalcev, državljank, državljanov SFRJ pričakovala tudi politična participacija. Ne? Tako da, kar je spet bila pohvalna plat, ampak po drugi strani, če pač te reforme niso segle korenito tudi poseglo v zasebno sfero, a nas je to izpadlo kot pač še eno dodatno breme za ženske. Mediji imajo ful veliko vpliv na to, kako mi dojemamo svet okoli sebe, pa to je bilo tudi dosti razvidno v filmu, recimo novinari so, ko so postavljali vprašanja ženskam, so spraševali o tem, če nosijo vodoodporno maskaro ali pa kakšni so njihovi medsebojni odnosi, medtem ko so moške spraševali, pač, kaj so njihove izkušnje in doživetja, ne. To je ena stvar. Potem druga stvar je pa tudi to, da mediji velikrat, ko ženske nekaj dosežejo, to predstavijo kot dosežke žensk, ko pa moški dosežejo, pa so to dosežki človeštva, ne. Pa me zdaj zanima, kakšno vlogo imajo mediji kot prenašalci nekih družbenih norm. To pa, če je danes, če opažate, če sploh kaj manj diferenciacije, kot kar včasih? Mislim, mediji so samo en element, a ne? Začne se že pri jeziku, a ne? Dokler bo pač kot splošni ali pa kot rečejo generični spolni, slovnični spol dojet moški spol, a ne? Bo ženska vedno na strani posebnega, specifičnega, partikularnega, različnega od tiste univerzalne norme, ne, ki je moški.
To pač se bo zelo težko spremenilo, zato ker v bistvu tudi med recimo stroko, ne, med slavisti in slovenistkami in tako naprej, z ljudmi, ki se poklicno ukvarjajo z jezikom, ne, obstaja zelo velik odpor pravzaprav do poskusov, ki obstajajo, a ne recimo v nekih aktivističnih krogih, da bi se na jezikovni ravni simbolno pravzaprav, ampak tudi z realnimi posledicami pač ta neuravnoteženost skušala popraviti, recimo, ne vem, ali s podčrtajem, ne, ki recimo moška oblika podčrtaj, ženska končnica, ali z zvezdico na vrhu nad recimo žensko obliko, ki zna z opombo, da velja za vse spole, ne, tako kot ponovat obratno v zakonih piše, moška oblika velja za vse spole, ne, se pravi s preobračenjem nekih teh kodov, ne, ali pa na ta način, da recimo v določenem literarnem delu ali pa strokovnem delu se piska, pisec direkt obrne na bralko, ne pa tudi na bralca, recimo. Veliko je teh strategij, mehanizmov, kako se da to na ravni jezika pač spreminjati, ampak je zelo, zelo močen odpor, pač zato, ker to pomeni poseg v slovnico, ki je pa na nek način pač tako kot na vseh drugih področjih življenja poseg v sistem sam, a ne, in zahteva veliko brat, a ne. Zdaj, na področju medijev, da ne bom predolga, obstaja kar nekaj že priročnikov in, bom rekla, različnih publikacij, ki, ne, svetujejo medijem, kako najbolj spolno ravnoteženo poročajo nasploh. Ampak žal pravzaprav kljub pač dostopnosti teh orodij ali pa nasvetov vidimo pravzaprav, da s tem, ko se pač, bi rekla, neoliberalizem uveljavlja in učvrščuje tudi pri nas ali pa celo pospešuje, so pravzaprav učinki nasprotni. A ne? Spolna razlika se pač načrtno, namerno poudarja, recimo, a ne, človek se vpraša, zakaj pa ne mogoče podobnosti med nami, ne? Med moškimi in ženskami, zakaj je zmeri treba razliko poudarjati. Ali pa isto je pri vprašanju pač etnije, ne? Ali pa rase, če hočete. A ne? Zakaj je treba zmeri razliko poudarjati in komu to pride prav, a ne? Ustvarjati v bistvu ločnice med ljudmi tam, kjer jih ne bi bilo treba mogoče, da so. Tako da, z moje perspektive se pač se radikalno v bistvu diskurs vulgarizira na nek način, ampak to je spet je del veliko širše slike, a ne, ki mislim, zadeva nekako tudi politiko od konc koncev, a ne, pa kaj se dopušča v politiki. Mislim, prišli smo v bizarno situacijo, recimo, če ste spremljali, kaj se je zdaj dogajalo po protestih v petek, ne, proti tej novi koaliciji z Janšo, z SDS, a ne, se je izkazalo, da v bistvu mora zdaj civilna družba segati po pravnih mehanizmih, zato ker tisti na oblasti imajo tak občutek moči, da jih sami ignorirajo, a ne. Pač padele so razne grožnje z nasiljem, a ne, strani bodočih zelo visoko pač pozicioniranih politikov, a ne. Tako da to je, mislim, diskurs se pač na nek način pada, no, nivo pada in nivo spoštljivosti drug do drugega v medijih pada zelo močno, tako da se stvari slabšajo. In to seveda vpliva tudi na to, kaj si mi kot bravke, bravci teh medijev ali pa na vsak dani ravni dovolimo v odnosu drug do drugega. Ne. Pač meje tega, kakje oblike govora v smislu nasilja, ne, nasilnega, sovražnega govora so pač vse več stvari dopustnih. Ne. Tako da nažalost pač mehanizmi v smislu pač tega razlikovanja ali pa drugačne obravnave žensk od moških, kaj jih prikaže ta film, niso stvar preteklosti, kvečemu se krepijo, po mojem občutku. Pa prosim, če kdo drugač razmišlja. Ne, se je taka ful večplastna tematika, tako da ste lepo zaobjela zdaj. A ima slučajno na tej točki kdo iz publike kakšno vprašanje? Yeah.
enajstih krogov, ki je... Hvala lepa, prej ste pozvali jadralce, pa sem en od njih. Sem iz Jadralnega kluba Ljubljana, tudi predsednik Jadralne zveze prisoten, pa ne bi bilo, jaz sem Tomaš Virnik, ne bi bilo prav, da ne komentiramo ta lep film. Moram povedati, da je zelo romantično posnet, da je to ta pot okoli sveta res naporna in je bolj podobna vojni, kot pa te lepi romantiki. Moram pa povedati, da to, da so ženske, vsaka čast. V mojem krogu se danes vrtijo ženske, ki odločajo. Imam direktorico, imam šefico, imam ženo, ki sedi poleg mene in vse odločajo one. Brez njih ni uspešnega moškega, oziroma v klubu, kjer sem, brez žensk ni uspešnega kluba. In naš klub je en od uspešnejših, ker so v bistvu ženske aktivne, gajstne, bi se temu rekle, in so same kapitanke, same vodijo barko in nas drugi občudujejo, ker imamo tako uspešne ženske. In ni zdaj, mogoče tudi pri otrocih, sem tudi trener jadranja, moram povedati, da so ženske tiste, ki so odločne, kjer jih nič ne boli, kjer kljub ženskim mesečnim perilom vozijo, delajo, trenirajo, ko so pa moški, ne, v bistvu tisti, ki so bolj mevže, tako da bo počasi prišlo to, da si poženščen celo nek plus v mojem svetu. Tako da hvala lepa. Hvala. No, na neki točki se jadralke ne morejo več zadovoljiti s tem, da so prva ženska ekipa, ki sodeluje na tekmi, ampak dejansko želijo zmagati. In mogoče Marija, a vi tukaj najdete kakšno stičišče s svojo izkušnjo? Ja, takale športna dogodivščina zagotovo zahteva motivacijo in ena od teh motivacij je pač doseči nek uspeh na tekmi, ker konec koncev je to tekma, a ne? In tudi razumem, da so pravzaprav želje se tekom samega dogajanja spreminjale, da na začetku je bila želja pač, da pridejo do cilja, potem pa, ko jim je pač dvakrat uspelo zmagati odseka, ne, potem so pa si zaželele tudi več, kar je čisto normalno in logično v športnem svetu. Hkrati pa, kot je tudi povedala Tracy, je med njimi seveda se odvijal en osebnostni razvoj v tem času. In sicer v času odnosi, ki so se v tem obdobju kalili in razgaljali vsako posameznico. Jaz si kar predstavljam, kako izgleda, verjetno je res tukaj publika, ki to še bolje ve, kako je na jadrnici, še seveda mnogo bolje. Malo sem se preselila v bazni tabor pod neko goro, kjer tudi na majhnem prostoru preživi, ne vem, 7 ljudi, 10 ljudi, odvisno koliko je članov posadke, v kratkem času, oziroma v dolgem času tako, ne tako dolgem, kot je bilo tole, pa vendarle en mesec in meni se zdi, da so spoznale potem na koncu, da so dejansko zmagovalke, ne kot prve, ampak kot tiste, ki so prebrodile ne samo samo športno zahtevnost tega dogodka, ampak tudi, da so skupaj kot prijateljici prišle na cilj in da so potem te odnose tudi ohranile. Ker jaz se spomnim, da po enem mesecu, pa če si imel zdraven, jaz sem bila enkrat na eni odpravi svojo sestro, mene je po enem mesecu že motilo, kako je žlico držala, pa kam jo je položila in tako naprej. To so take stvari in dejansko v filmu se ogromno stvari ne vidi. To so pač izseki, kar predstavljate si, kako je samo en dan, če samo toliko zbolite, da ne vem, da obležite, pa ni tako hudo, ni tako huda vročina, da bi bili čisto ne mogli, pa se vleče, a ne? Na eni točki te pač cela ekipa posadke Maiden si nadene kopalke, pa imam vprašanje za obe in sicer, če in v kakšnih primerih lahko uporabiš neke
družbene stereotipe, v tem primeru spolne stereotipe, v lastno prid, pa za vas konkretno, če imate mogoče kakšen podoben primer, ki bi ga z nami delili, kar se tega tiče. Poglejte, na tej plovbi se marsikaj spremeni. Tudi pogled na pomembne in nepomembne stvari, ki se v življenju dogajajo. In ta dekleta so v tem času dodobra spoznala, kaj je bistvo, kaj je tisto, kar je najpomembnejše v življenju. In zato je bila tako velika razlika, ker se mi zdi, da je bilo v filmu dobro prikazano, med njihovim dojemanjem tega heca na nek način, ne, ali pa blaženja njihove takratne še bolečine, da niso prve, a ne, nič se jim ni zdelo posebno. Torej, te norme oziroma te pomembnosti takega oblačenja se jim niso zdele nič posebnega. Medtem, ko seveda sprejem je bil pa dvojen pravzaprav, če ste videli. Eni so navdušeno odobravali njihove odločitev in s tem so tudi pokazali, da so pravzaprav posebne. Da so, zato so tudi objadrali svet. Vse drugače ga ne bi. Tako da, že tako ali tako pa se mi zdi, da v našem svetu je čist preveč obsojanja in to, da so jim zaploskali, ko so take prišle, vsaka čast. Tisti, ki pa niso ploskali in so imeli pripombe, so pa mogoče kasneje ob zadnjem sprejemu v Angliji lahko razmišljali, kaj so v resnici dosegle. Zdaj, kar se tacga tiče, jaz, ne vem, mogoče, da smo našemljeni šli tudi v steno, tako kot ene maškare, to. Mislim, mi, ki smo raziskovali malo, smo naleteli na en članek, ker smo videli eno slikico z mašancami. To je bila pa, No ja, okrogle obletnice smo tudi tako zelo hecno praznovali z baloni ali pa z mašancami, ja, tudi to se je dogajalo. Ampak vse to je. To je tak ritual, ki samo razveseli življenje. Ja, mogoče malo drugače gledam na to gesto. Mislim, se mi zdi, da so pač po vsem tem, kar bi rekla pokroviteljstvo, seksizmo, vse živo, kar so doživele do trenutka, ko so se odločile za to, da si nadenajo kopalke, da pravzaprav preusmerijo pogled iz svojega, recimo to, kar so one kot poraz pač dojemali, ali pa bi bil de facto poraz na tisti etapi, ne? Se mi zdi, da je bil pač neko, saj kazalo je na začetku dobra strateška odločitev, ki je izkoristila pač stanje stvari in to je dejstvo, da se pač ženske najprej sodi po videzu in telesu in po seksualnosti, oziroma se ženske reducira na spolni objekt. Grozljiva plat te scene je ta, da pravzaprav razkrije, da je ta objektivizacija veliko, veliko močnejše, kot so si one lahko predstavljale. Ne vem, tam rečejo na eni točki, da je bila to največkrat objavljena športna fotografija tisto leto. Ne? Se mi zdi, da to vse pove. In je tragično po svoje, ne? Ker pol reče to, da se je šla pol v sobo razjokati. Čeprav je bilo to zastavljeno kot neka emancipatorna gesta ženske, ki pač svobodno razpolaga svojim telesom. Ampak je zmeri v kontekstu nekem družbenem, ki ne moreš vplivati na njega. Ne? Malo lahko, malo. Zdaj nam pa počasi že zmanjkuje časa, tako da če ima slučajno še kdo iz občinstva kakšno vprašanje. Ok, potem bi pa se jaz najlepše zahvalila Teji in Mariji, da ste prišli sem in da ste se pogovarjali z nama. Hvala vam, ki ste ostali in ki ste prišli gledati film. In ja, upam, da se vidimo naslednjič. Hvala lepa. In želim vsem, ki se ukvarjate s tem čudovitim športom, da uživate še naprej. Sam to bi še rekla, da sem prebrala 13. mesec, a poznate to knjigo? No, če jo ne, takrat sem že malo razmišljala, če ne bi šla tudi jaz kdaj na barko, zdaj, na starejša leta. Hvala lepa.
Samo še ena prijetna, še eno prijetno vabilo, vabimo vas vse v kavarno na eno manjšo pogostitev, tako da vabljeni v kavarno, se vidimo še tam. Hvala.